temeljna meditacija za dobro spanje. Dobrodošli u vodeni meditaciji za sprostitev in umiritev pred spanjem. Danes vas bom vodila skozi pomirjajočo meditacijo, ki nas bo nežno popeljala v mirno spanje. Najprej se prepričajmo, da smo udobno nameščeni v svoji postelji. Z izravnanimi rameni in sproščenimi mišicami. Nič naj nas ne moti. Zdaj zaprimo oči. In začnimo. Umirimo svoje dihanje. Začnimo z globokim vdihom skozi nos. Počasi štejemo do štiri. Nato zadržimo dih za trenutek in enako počasi izdihnemo skozi nos ali usta in spet štejemo do štiri. Ta cikl ponovimo trikrat. Vdihnemo, štejemo do štiri, zadržimo in izdihnemo ter štejemo do štiri. Vsak naj diha v svojem naravnem ritmu. S tem dihalnim vzorcem bomo upočasnili svoj srčni utrip ter sprostili telo. Vdih. Najprej poskušajmo čim bolj sprostiti vse svoje mišice. Osredotočili se bomo na različne dele telesa in jih počasi sprostili. Začnimo z nogami. Sprostimo vse mišice na stopalih, gležnjih, mečih, stegnih, zadnjici. Pustimo, da teža naših nog počiva na posteli. Nato nadaljujemo sproščanje mišic v trebuhu, prsnem košu, rokah i
sprostimo tudi vse mišice na naši glavi. Vse mišice na našem telesu so popolnoma sproščene. Čutimo teže telesa, ki pritiska na podlago. Predstavljamo si sami sebe, da ta trenutek ležimo na prelepi, mirni peščeni plaži. Slišimo le nežen šum valov, ki prihajajo in odhajajo. Občutimo topo morski veter, ki nežno boža našo kožo. Sonce se počasi spušča za obzorje in nebo žari v prelivajočih rumenih, oranžnih, rdečih, čudovitih se barva. Vse žari. Obzorje je tako čudovito. Sprostimo se in uživajmo v tej mirni in spokojni poletni morski pokrajini. Le dihajmo ter uživajmo. Tako lepo in barvito je. Zdaj bomo svojo pozornost usmerili na odpuščanje in se tako osvobodili. Lih preletimo svoj današnji dan. Opazujmo različne situacije, ki smo jih danes doživeli, vendar si ne pustimo, da bi nam ponovno vzbudile čustva. Namesto tega se odločimo, da bomo vse morebitne negativne občutke in napetosti spustili, kot da bi jih spuščali v morski vodi. Osvobodimo se bremen preteklosti in se odprimo za mir in sprostitev. Naj valovi odnesejo vse, kar nas bremeni, vse, česar ne potrebujemo več.
se osredotočimo na stvari, za katere smo lahko hvaležni. Premislimo o radostih in lepih trenutkih. O ljudeh, ki nas podpirajo in so z nami. O stvarih, ki nas osrečujejo. Čutimo globoko hvaležnost in ljubezen do teh darov v našem življenju. Toliko je stvari, za kar smo lahko hvaležni. Zdaj se iskreno zahvalimo za vse te stvari. Vdihnimo in izdihnimo. Zaznamo svoje dihanje, vendar ga ne poskušamo nadzorovati. Preprosto ga le opazujmo, kako zrak mirno vstopi in izstopa iz naših pljuč. Vsako misel, ki se pojavi, nežno izpustimo, kot bi jo pustili, da plava mimo kot oblaček v nebu. Sedaj smo popolnoma sproščeni in pripravljeni zaspati. Vzemimo si čas, da še nekaj trenutkov uživamo v tem občutku miru in spokoja. Tako lepo in prijetno nam je. Le uživajmo.
čas, da se mirno zazibamo v svoj san. Spimo mirno in sladko. Srečna pot do spanja.